On the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for critic, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is humongous, you were thinking that happens in it. Damn man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. Wanna do the same thing, yo. That's why we ain't on the same page. Yo. Do my own thing, and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Radio, mene.
tu sam kako strani sam za vas stao, jebe budiš. Spet smo skupaj. Pozdravljen, bz. Roli super, smo super, super, super. Tako da ja. Idemo u pića. Danas je bil lep dan. O, Mina, ja super sam se imao, super. Super, super. Kak ste? Danas nas ukeci. Res je bil dobro, meni tudi. Smo se nauživali s familijo, tako da ja. To je vedno top, ne? Da se poženemo v game. Samo da verjame, što je to? Toplice so vedno neki tisti čar vece, misli, ne? Tako da nema premočno svetlobe. E, sad bolje. Kako da ne? Le šta mi je sad naredilo? Moji losi. Kako tak? Dobro, ali barva mi je te. Pizdo. Vixi, Cerbus. Kako bo šalno se skup gledam, kaj sam sebe gledam na kamera stavi. Ah, rolja navijem, če je gor mi, ne. Eh, dobra barva je. Malo manj, to je to. Jaj. Ostali smo, ker smo všele se. Potem malo kasneje tu iz konekta. Nič niste zamudli. Se ne takega dela, da bi vam bilo žal. Ja se preoblečem v uniformu, da nam pozabo. Pa gremo potem sigur po stvari, ker smo šli vrem ga še šere malo zažurat. Me na, na, razumem, že si, da smo prišli do over. Živjo, živjo! Hello! Alo! Ja. Re. Ono smo že porisali? Ne še. Danes? Ja, če bo. Zabavaš da ga, ni res? Dobesedno. Sem očasti v mesti ga ni bilo. A veš kaj jaz perajem na temu? Veš ne? Mhm. Mm, dobro. Nič. Sma istega mislim. Sma, ne? Sma, ja. Ja. Mhm. Dobro. Je to preveč zanimiva stvarca. Ja, ja. Miran, kaj bil pol včeraj tist odojek? je bil, majke mi. Je bil. Oh. Parlo, servus. Dobro, pa bil do, je bil tako slasten. Ne govori, stari. Ja sem se ga napil tako, da potem več pa ne vem. Aha, še to povrh, super. Kluješ, nekaj ti mu povijo, ne? Sam na, da pa ne upravi, tako me nekaj sad tišalo, sem tam nekaj deči auto postal. Ja sem se potem po noči za glavo držal, sem študiral, ne vem, ki ni od poddirektorja, stari. Ne vem, kjer avto imamo. A dobro. Na streh je. Kaj je? Evo, po helija, mislim, da gdje kar pa. Mhm, dobro, ja sem samo orožje, cvjet pa to. Dobro. Kak ste, folk? Ne, mi zdaj tiho bit, ne. Jebuću ti sad sve, ne. To rabim, radio, značka, to. To dvoje, pa to. Kod meni da ti lis kokaina, stari? Ne znam, stari. Da vam po resnici povem, ne vem. En lis kokaina, stari, pa najem zakaj. To še imamo čeraj, a ja, alkohol ne smije biti samo na delovnem mesto. Bodo je, ke lahko. Opa.
Mi da, veš, ki smo bili v Moravci. Zajebo sem, zajebo. V Radencih. Sem skoraj dobil po glavi od koga, zdaj veš. Zajebo sem, zajebo. V Radencih smo bili. Ena stvar mi manjka, ko mene nekdo vpraša, ker vem, kako imam zloženo. Psihološkega, narabim samo potrdila, kaj imam zdravstveno. Trikotnik imam, to imam, spike imam. Nekaj mi fali, stari. Asnor, radio imam. Pa jebem ti. Ne. Dobre, sam se z radio prijavim. Enota 368, 1041. 1041. O, ja. Evo te povedali, full klipega se me vrije vina s tim okurom, niko je ličo majco. Imam luč glih tako, pa še mi boli želi stari. Pravim, mijat barvo, sekunda, da vidimo če bo tako bož. E, vidi sad ovo, to je to. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, gospod? Jo, u redu, pa vi. Pa, tudi. Jo, je bila naporna noć. Ben, cel noć me je šraufalo. Čera, jako smo ga tiste ga spili. Hodiča. Ja, je bilo kar pestro, tudi pri men. A pri vas tudi? Ja. Kaj ste šele zdalo s to, kaj? Pravkar. Katastrofa. Jaz tudi tak mislim, ne. Kaj pa zdaj? Te špilate gor na telefone? Ne, neki išče mena sporočilo, da ne najdem. Aha, dobro. Bežim delat, da ne bo. Da nem kaj odpovedi, pasno, ne? Ja, mirkite. Mirkam, gospod, zagotovo. Uživajte, lepo. Odlično, velja. Ok, čau. Pa gremo na patruljo. Mario, živijo. A, Mario, viš, da je parlo tu, ha? To je to. Živijo. Ja, kis mi musa pusa. Pa, kis sem pa tu. Da vzemi motor hitro, ajde gremo, ajde. Da jo vzemi, jaz sem on mobil. E kaj, da sem mu auto vzal. Da odmakni se ti. Evo, bem tič. Tam vek se brno, joj, da se mi tu slačiš, le. Kaj si? Bo saj enkrat vidu, ne, kaj? Kaj se, ne? Kaj si rekel? Se je kjer odzval? Že. Ja, hoč. Kaj je z avtom? Ne, jaz jim zbotujem. To je 114, 1041. Prefor. Česke, da smo med... Čekaj, me se helikopter glede na to, da se bo preprodajalo očitne. Stanford. Pa gremo mi tudi v akcijo. Trenutno na lokaciji preprodaja Code 4. Jebuti. O, dule, pa kis ti. Kis dule. To si ti z motorem, kle? Ja, pak te ni nač.
pa jaz tukaj stojim pa nič. Nič ne, ta da se sem, da se vedi, da še potom rekel. Jaz se sam je še enkrat prepredajo. Da. Ne, ne. Ni pa. Ena je pa sem. Ha ha, ubistvo bo rekel štum. Ha, to je to. Tak je to. Kak ste pa vi preživeli kaj dan? Do bolnice? Ja. Prijeme se po tebe. Hvala. Servus. Živjo. Hvala. O, malinkost, malinkost. In drugače. Pa super, pa bi. Pa tuj, tuj, tuj. Mino danes delovni dan, oziroma prost dan. Prosim? Rajničeva me mino danes dan. Ma kar hiter, ja. Ja, hiter. Ampak sej, še kar dolga. Imam enega na lokaciji, prepredajo, ima na sebi legalne substance in prepoveden. No, izvolite, da. Je hitro letim dalje. A gre na skup? Tentor. Prosim? Grete z mano, grete po svojem avtu? Grem sam, ja, hvala ti. Okej, nikaj. Rajiš pomoč? Lahko greš do njega, ja, kaj na motorju. Daj mi pori. Vse ga nimamo prde. Ja, Marče, ne. Če greva k tabo? Kaj pa giva, pa te nam ne imam. Da bi imamo štabo. Tega zapeljam do postaje? Kaj zapeljce, da ga bi do postaje, ja. Okej. Te tam zdaj počakamo. No, djel. Je kakšen kriminalist v mestu? Je, ja. Boš prišel, a policijska postaja pa sem. Sem tukaj, ja. Dobro. Zoki, izlegreš sam pač po mestu, nekaj prodjel. Prvičor. Kak je to? Pazite na glavo. Stop. Kolega se ga dol čaka, kriminalist, pa ga bom prosim. O, okej. Tam parem. Kdo ti? Kriminalist, jaz mu še neč nisem pobjal, tako da veš. Gremo, gremo. Dobro, pridem brž. Maš ključ? Bo te kaj malo počakal. Zakaj pa ne podporil? Zato, ki bo te počakal. Klele,
Kolega! Sobite, gospod Nota. Evo, to je Boga. Evo, odprite, prosim. Evo, to je osoba koji smo dobili klic na ilegalnih substancah, bila je tam. Dobro. Na centar, te pri bolanci. To je to. Pa idemo dalje, liči, živio, živio. Kamera je čist kol, tako je kot je, zaenkrat. Pol me fali, na skrbi. Dokle na cijeli falim, stari, to je to. Ajmo, lajkat došli še ni, hitro. Tak da. Gremo, lajk. Nekih je pa gle, ja. Načeloma lahko enemu turistu zdaj le sledim. Jo, kam je skočil človek. Rok, pozdravle. Ja, pos, pos. No, ja me dopikaju on stop. Idemo, jebem tiš. Pa kako mjesto mirno, tako je ha. Kak? Jebem, daj bom pogledati ta stike. Stavim. Aj, nisam dobro tati. Da vidimo kva dogaja. Aj, nisi mi upravi sad. Da bi on nega zgolfom dobu. Vidite to. Kak je. Če pa parlo tiče se ga nastavim kakorkoli, lezaj ko mi bo lokalo, potem spet lezaj. A on sto spredi pa zadi. Pa da vidimo zdaj. Če bo kaj boljše, ampak. Meni ne vem zakaj imam to sreče, ko mi ga bo lokalo, zdaj na 70, spet. Mamicu mu vidim, ej. Kak da idemo? Došen je ne da lajk. Hopa! 27 glasov je že, da so polajkali. To je to. 211 za 324.
Ja, poslušam. Kaj gospod je bil, peš tam ali kak je, kak si ga dobil? Peš, ja. A tam je vodil ali je bil skrejil? Laufal je po pločniku. Stran od lokacije ali kak lokacije? On je bil od kiše v Bečil, tam kjer se pobračeš, je laufal proti mesto, proti preka banki, tako da mimo lokacije, kao. Jaz mislim, da je šel on čez cesto, da je pobegnil pa poje tam po drugi strani ceste. Mim. Lagano, pa, če, spasi, lagano. Pa je jedini tam, tako da ne ima. Ja, to boje ima, tako da. Bil sem za trenutek prehiter. Je to, jo. Jo, kretin. Verjetno mu je muka 50 se pelat na motora, ne? Moralo bi poj... naprej pojete, gospod. Alo? Zdravo. Imamo bežanje pred policijo, mimo, dol, mimo avtošole. Rdeči, malo predalec, najmanj pri dol blizu. Gremo proti mimo 166, naravno zoli mimo mehanične delavnice. Na autocesto dol zavil, oziroma za se zastavila, ne, ne bo se zastavil, vredno. Mimo službe za vodovodarja. Proti mesto nazaj.
A ne, evo. Lijepo, easy. Malo on cajtne, pravi. Malo se im budi. Mimo autošole. Stajte se vrna automobil. Gospod, aretirani ste zaradi bežanja pred policijo, imate pravico domov, kaj se, kaj bo se od tega trenutka izrekli, bomo uporabili proti vam na sodišču. Imate pravico do odvetnika, če ga si ne morete preskrbeti sami, vam ga bomo preskrbeli mi, če odvetnika ni v mesto, da boste morali zavrali sami. Ste se razumeli pravice? Ja, ne dam jaz odvetnika. Kje si, Hasane? O, ne, moj opet, jeboma, o. Vsako mesto... Pazite na glavo, gospod. Oj, oj, oj. Tako samo, da nekaj vprašam. Gospod Hasan! Grava vozila? Ja. Fajn. Kaj lahko pregledamo vozilo tuj? Ja, lahko jo. Ili je to debegu, lahko pije. Nič prazno je. Kaj bo ma poklicala? Ona je, vse če? Sad sam iže, ja sam. Si iže, dobro, dobro. Čakamo. Spuži, serbos, progiki serbos. Ha, parlo, nisam ga falo, nisam. Ne me, da znam. Paš minut u stavu. Tak je to, ja. Prvo bo pa je, ne? Kako sam? Pravim, prvo bo pa je, ne? Mhm. Kaj ga dam kriminalista, predam? Pa mi, kaj je bilo? Pa bežava je pred policijo. Okradena vozila, ma. Mislim, to lahko... Samo obranovam, to štima, štima. Pa da mu boš dal upravilno za okradena vozila, ne? Javno iz maila, ne? To 40, da po nekaj nad. To zdaj skupo tegno? To sem? Ne, to je za samo... Za kaj je vozila? 500 denarne pa 1140 zapojnih. 1140? Ne, ne, samo 140. Dobro. Tada pa močno, ja, če bom. Se bom, če ne, kaj bil, tam tako poradil, prošel, može? To. Ok. To je nas, od tabo, če hodiš. Ja, top, top, samo počekamo, da mehanik prije, minutko. Tu je, že kaj morate se nekaj kupiti. A veš kaj, ako skupim tota popravila hodič za automobile? Ja. Kje? Parlo, smej se, a? Kaj si zdaj? Kaj jih imaš? Koliko si mi dal? Ha? Alo? Zdama. Kaj jih imaš? Ujebote, sorry, pa jaz ti nijem dnara da plaćam. Pa ne, boš mi ti nužda. Ajde. Bo vrata, da bo u sebe dal račun. Ja, bom odprl vrata, veš, da bom odprl. Ok, nekaj. Dan, gospod. Na dispatchu si spremen 319. Aha, ok, hvala. Ja, bom. Opa. Zaprla. Ja, enkrat, nič. Deti me ven, deti me ven. Hvala da mi je spolno stavio. Kako je živo meni, gospod? Dite mu van. Dite mu.
vă pršu, majko, ali vam te pritrđe. Lako samo vaše ime, prosim. Ne, to nije bojemo, to je više vrlo važno, Florida. Kva to si rem, bro? Ime je vaše. Ha? Ja, dajte malo učke kme. Kako vam je ime? Zakaj? Ali pa davčno, če ne želite povrati imena? 120. Tu ni moj avto. Evo, izvolite, vam dam broker račun. Boš pišel do tja? Kako še računam v mezdu do nas? Gospod, prek dovolj, verjemite. Pa dve vodi nazaj smo se sečali s gospodom Tokijem. Ja, z mano ne. Jo, daj pa še z vami. Daj prosim, usmirte se me. Ja, pluska malo zadi, ja. Dajte se mečko usmirt, prosim vas. Bom bija. Ok, hvala. A, pazite na glavo. Glavni bank je teo, na glavni garaži. E, prijte, zato. E, pojte. Pa mi je že poznano, pa ne? Ja, ja, sve sam že. Čakajte trenutek, počakajte da vas. Za vas bom najprej odvejo, pač lišice snemo dol. Jo. Pa pregledaj ga. Najprej. O, tega pocaja pa poznam. Dobar dan, gospod. Spet se vidimo. Ti si že spet tla. Ja. Gospod, roke gor. Ja. Da vas pregledam. Musa. Spet sem vas vzbiskal. Povej. Boš zdaj za transport do zapora? Lahko spremstvo. Jaz. Sad bomo še tega dao, tako da bomo banan kad pedal. A ja, dobro. Svi ne rabite spremstvo. Dobro. Bomo imeli fajn, pa radio uključite. Ne, bomo kad naredili. Gospod, čekaj ni hrana, denar, ali pa pijača, prosim će odložite tam noter. Po zakonike imate tudi lahko vse. Tako. A te ribiške palce mi je spod dubo nazaj. Bota, bota. Sliko že ima. A že ima sliko? Je bil par urc nazaj tlele. A isto vlečen? Isto. Ja. Ja, spet nazaj. Ja, dajte mi prvo nevrebo sinjiško dovolenje. Ja, to pa seveda. Ko pa je gospod ime? Ne. Hasan. Bomo videli. Hasan. Hasan Petrka. Hasan Petr, tako, tako. Gospod, kad stopite not, izvolite. Ja. To mi je že čist poznano. Ja se. Upam, da se namo več videl. Evo ma vidla, evo ma štir, štirko, tu not prite. Prej ste tudi tako rekli, pa ste nekam hitro prišli nazaj. A ker bo not prite. Ja, še sem. Še, še. A še, še, ja. Tak, ja, eto. Se komu lego. Ker dajte se, ja. Jaz bom vse spisal prijem čez 50 minut nazaj, dogovorjeno. Ja, ja, lahko. Pa vozniško mu vzem. Ja, vozniško. Mi je osebno mi je dal. Zdaj vidjet ćemo svoj vozniško. Mogu bi imeti vozniško. Boma pogledala, boma pogledala, gospod sam. Sekundica. Imam še vozničko dam. Če rapte. Imam u žepu. Otrio sam se odziva. Tafa. Tisoč tri in dvajset. Musa, eno ta, čuješ? Alo, alo? Povej. Da povej mi, koliko je samo za 150 km na uro, koliko točk imaš kipir roke? V no momento. Ja, pa se ne jabeš točke blizati, ker mu še tako vozniško zim. Ne boš mu točki pisat. Štima, štima, štima.
Drugač pa jaz smo do 10 pik. Dobro, da je tak starije, tako da znam, če več po 8. Ja. Dobro, sekundica. Spod. Padlo si, jaha, dokaze, mamo, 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 mamo. Niki pojad, gdje je to da služi, priveč kot klele. Po celici, v zaporu. Ja. A te že sam ila pobel. Ha? A te že sam ila pobel v zaporu. Tim živio, živio. Obira. Se ne tušitam tam. Če ga prijem ven, se tušitam. Se šamponom, ne z milom. Kaj pa je Milo, kaj šampun? Milo je pač... Mislim, šampun ti dih ne more, pa Milo kot pač tisto mejhno pa lahko. Ok. Pa je on pred tega pociska spomenal, kukaj svoje prijatelje. Kaj? Prej on tega pocisko postavlja spoznal, prej bom... Svoje prijatelje spoznal. Aha. Ja. Gospod policaj, bi ti meni nekaj pomagal? Povej. Mama, mija mama kraja vozila. Ja. Prekomerna hitrost. Pa ukraja... Beg pred policijo. Pa beg pred policijo. Tako mi se ti ja samo vse skupaj samo začunati, koliko je denarne kazne. Da ne zdaj. Ja, tako je. Leo, prosim te. Ter zapornih enot sebe. Mhm, bunkuj. Kako se folk smo rekli, da mu eno vozniško danes bi vzeli? Pek pere policija, peš. Pračunaju, lahko vam jaz pomagam. Mam dobro matematiko. Koliko je še? 150 okroglo. Niso se 150. 150, pa gospod zmao nisem gledal, gledal, lako vam rada. 135 sem šel. Pa, halo, kaj už mi odgovarjam, zakaj ti rada razklikam? Ne. No, torej ti povem. Jaz sem videl, da si 135, ne 150. A, se to da vam kršenje cestnopredmetnih predpisov. Sekundica, sekundica. Jebote, če imamo kazni toliko stari, da če niti noce naj znajdem. Sekundica, nove globe. A za hitrost je 1200, pa od 8 do 12 kazenskih točk. Kako prosim? Ha? Vam bo vse povejano, počakaj, da bo evo, vse. Evo, takole bo. Za kraj vozila imate 140 zapornih enot, pa 500 denarne kazni. Ok. Za bežanje imate 60 zapornih enot, pa 2000 denarne kazni. A lahko več zapora, pa za prekomerno hitrost imate kazni 1450 evrov. A jaz lahko ki kredit zdvignem, ker jaz nijem to denarja. Bod tihno. Kvas ti tam oglaša za polnik pika ena? Gospod, sedem, imate sedem dni časa, da plačete račun. A, ima še kaj? Eto to. A, koliko ima da se, to je to, koliko ima da se skupaj? Vse skup imaš, da ne, ne imaš, za moment. Če ne, bo pa večja, kot furs, če furs vas dobi, da niste plačali v sedmi dneh račun. Za poln, tene, da ne, ne imaš 3950. O, bože. Ja? Tako da imate sedem dni cajta, en teden. Za polne imaš pa 200. 300? 200. 200. Bo, se bo zvedel, gospod.
Kjera, nota si, da te poleg spišem. To je 124. Preberem, kaj si napisal. Lahko. Gospod je bil et na radar 150 km na uro, gospod se kljub signaljem opozorilom in zvočnim ni ostavil in je bežal. Pred policijo bilo je ugotovljeno, da bilo vozilo ukradeno. Spiše se mu denarna globa za vsa dejanja v višini 3950 evrov in 200 zapornih enot. Enota na eni dve enoti. Štima, še kaj? Štima. Da me izpustite, to sem še. A ja, lahko še mu napišemo noter, za vzem vozniške dovoljenje. Ja, pa lahko mu daš, lahko mu daš še za kršenje cest na predmetnih predpisov. Taj dobra, ja, taj dobra. Sam ne vozniške, pa da sem. Ja, voznička ti gre tako ali pa tako. Vse mu zbudi. Vse mu vzemte. Kaj, glede na to, da je imel samo B kategorija, še mu odzemem tudi CPP? Ja, seveda. To moraš itak, CPP mu moraš. Dobro. Če vzameš kjer god izpit, naprimer to, če mu vse izpite, vse tri, mu moraš vzeti isto kategorijo pa CPP. Kad drugač ne more delat unga. Štima. Še kaj bo to vzal? Dajte, gospod, še kaj? Aj, lahko mu daš še zakršenje cest na predmetnih predpisov. Glej, ne. Kaj pa šta ne, šte stojo. Grejte kak korak nazaj, da ne bomo... Ja, bom samo sekundica, da mu spišem preko. Treba pokredit vzet. Če te še malo toliko, vam bomo dal še za uničevanje tuje lastine. Niso noč toliko. No. No, noč. Kukaj sem bil čel čas. Jaz sem se bil. Bom parlo, bom. Bom, parlo, bom. Sam gledal vas, kako tam gledate po tabelce. Gospod, gledajte, no, izpisal vam bom globo v višini 3950 evrov. Bo tako malo, kaj lahko jaz kar svojega dam v avto? Ja, minutka pa prijema. Dobro. A, gospod Hasan, davčna. 123. Marje, da izvolite. Tukaj vam dam plačilni nalog. Hvala. Gospod Hasan. Ja. Imate tri neplačane račune. Vete. Kada pa? Ja. Treba bo jih poravnat, ne? Kaj če vete, da če bo furs, ne bo dobro, ne? En račun spoh, nisem bil tam in mi je kar dol. E tu ga vam vračam še osebni dokument, izvolite. Da boš primil osebni dokument, da te ga dovežem. Ja, no, hvala. Ej, gospod v tirici, sa vete, da naslednjič, ko vas dobimo, če ne plačate, vam damo še to kazen. A, en račun od vadne vožnje mi je dol... Pa me ne zanima, kaj imaš te račune, ti jaz... Prita ven. Ok. Ostavite se. Še zakreni ga. Ostavite se, tukaj gor na celice. Ponovno vas bom pokljeno, najmo gro. Evo. Kaj bi pa lahko vam naredil? A nič ne bote naredili, ne, gospod? Se tudi ne bi nič naredil, če me ne bi uklonil. To pa jaz navan vjet, ne? Ne, ne boš ga mogel bečit. Ja, vidim. Pojdete sami. Kaj vidite, pa levo ven. Mogli mi sam povedat, da smo iz enajne strani bomo šli. Dobro. Ali gremo z istim avtom? Kaj vam klenati? Da, da, bo gospod šel v... Bo. Ma, lepo brada, gospod. E, mi bomo šli zadnjega vhoda, vrlo.
tako da lahko peš na zadnjo pot. Dor. Gremo z istim avtom? Ne, ne, ti kar pet svojim. Aja, aha, so skle, sem mislil, da... Ne, ne, sem se že jaz pripelil. Pazite na glavo! Enako to je 380. Alja, to tudi mene zanima, viš. Par lazi, jer zdaj v nočni dela. Tak da, glava boli. Volk je že 41 krok, da sem ovo, opa, opa. Pa, ko ungarešte, pojte še do rožarne. David Gita ima za prijavnik. Tempor. Opa, Parlo, to je to. Nema više nočni. To je to. Eko Intel, hej Tomo, no, no, no. A notar ja že ne streama si, ne streama, čau. Kdo še ni, ne upali lajk, idemo, fantje, gremo, gremo lajkat. Ne se strašit, ne pa nasubajte se. Nada zamodili na stranč, rekli nisem bil god, ne. Kaj sem bil? Gospod, požoče ste mi stres. A, res? Upam, da ne premočnem, ne. A na, pa še tak malo, znam mi se pelot. Pazite na glavo. Davčno 96. Okej. Zdaj bo pršel gospod po vas, tako ko za stvari, ko sem pa... Pa enkaj potem povedali davčno gospod. Jaz sem pa 120. Laže, krade, bohe je. Ej, gospoda... Gospoda, imaš pa na umno sežuda. Gospoda, zelo lahko žajko pobijata, enkrat en drugi drug. A, da navš ti, ja, dej, dej, štipri. Boš hoš pomagat, kresnička. Ne. Ja. Ne, no. Kresnička, ovaj bo. Sama se dosti, kako se te izminja. Ne, ne, še vi prite, pa bomo trije. Dobri so, dodajo tebe na motor. Vseh imate že no dosti, kako da, ja. Dobri so, dodajo tebe na motor. Auta ti ne dajo, ali? Čuješ? Alo? A bi ti dobil še za žalje? Alo, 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 alo. Ne tebe, policaj, še lado.
Eno vprašanje. Reči mi, kraja vozila, bežanje pred policijo, po kaj smo še tam napisali na enkel film? Kraja vozila, bik pred policijo, preko mena hitrost. To je pa to. Ajajajaj. Gospod zadnje besede. Prvem šo si ni začela. Upam, da bom v zadnjič videl. Vse tri. Ja. Pa še unga, Zokija. Na svidenje. Jo. Pa pejmo, ja. Isto je tam, men. Ja pa nisem, jaz bil tam sta dva z avtom, z Mercedesom pobegl, pa ne vem ka. Ja. Zdaj, ki pa če je helikopterska enota, pa prej smo že v kul krožil, ni bilo dobenga videti. Ja, ja, to se zdaj, imate preslabe avto, to je v pol minute z Mercedesom, pa na drugi strani v tolkem. Ja, jasno. No pa ima zdaj do gospoda Davida. Ja, gremo, gremo. Pa gremo. Tomo, joj. Sploh nehaj, ne? Prezemi, musa pusa. Dobro. Veš, to je baba. Oh my god. Poka, poka, v moje glavi. Aha. Pa še, vse da na noc samo biti tri, aj? Ne? Ja, pa se boš ti... Saš ti, ne, uredil? Zaho, pa jaz? Ja. E, bjevi! Ja. Kako pa je da rato bom povedal, bo te zrihtal, vi zrihtal, pa jaz zrihtal, spet 56. Poj. Kto? Poj. Pišem. Motoristi. A poj. Matic Klemen. Čakaj. Pišem, dajma. Dobro, Matic Klemen. Pol zovem ga vem Žiga, ne? Ne vem, kjer je. Pa še en je bil pol nekaj, ga pa ne poznam. Žiga, kdo te piše? Ja, ja, ful vem, ne. Ne vem. Na Twitter pogledaj, se objavljali, so bili pametni. Žiga, ful vem. Ja, ne vem, kako se piše, sam imam. Okej, aha, Žiga, okej. Mičken Twitter pogledajte, bo te videli, k so objavljali. Ja, ja. To zadnja slik, so tega gospoda Žiga, ko so zravnene opice, tam na burger shot, to so te trije. Okej, kaj je bilo? Se pravi, gre pa za uničevanje tuje lesnine, se pravi rožarne, pa vozilite gre vede rožarno. Vam lahko tudi posredujem na vašo telefon, skozi ima, ne vem, ste videli, k se slik, so ko je z motorjem vozil po ničvao Mercedesa tukaj, kako se je z motorjem vozil po avto. Jan, dajte mi številko, da imam za dokaz. Na tukaj so bili pametni, pa to je vozila, bili pametni. Tako da, upam, da se zavede, da je prvne so zaključili, ne? Ne bom jaz tole. Skole vam zelo pošle muno. Je na slikco? Tomo, nismo na dopove. Easy busy, po mojem je parlo zadovoljeno. A to se z motorjem nad zaletano? Ja, s tistim cestnim motorjem gar po avto vodo, kot ima krosko, ne? Tak da mi še ni jasno, kako ali lahko? Mhm, če bi imeli denar, ne?
Ia o rețe! Am eu pe ăsta în bugheaj că o să 1 giga pișe în, în Twitter. Ce mă mai mi-e velic gigatoș? Secundă. Un pugla. Я не бил только 20 гигат оставлял, я бил гигак раньше активистный, но что-то не рядом с этим поворот, и стал с коллегом, за вон капанем как я моторист. А сама маслика была по послика, я найду. То получится правители, как не рядом. Глям, пана найдем, видишь? Мотористы, не? Окей, окей. Сам написал кепет. Добре, добре. Дальше по мотозега. Matista, ce prevede la poliție? Dobro, se vimo, dole? Dobro, ne povemo. Pro prihodnje, če se to ponavlja, mo bodo z naše strani uporabil silo, ne glede tudi, če je privatni objekt. Evo, sem si jo zapisal, tako da hvala vam. Pa bomo tole uštimal. Lep dan! Na svidenje. Na svidenje. Na svidenje. Lepo se imajte, gospod David. Skoso isti, tako je. Easy peasy. Dar pe copia aia. Mhm. Popa zoki tam, ne? A vy vprašet, káš na rube? Vpraši. Já bože meni šta. Dissing šupak, takové. Živo. Dobrán, gospod podstavu. Pánte, se vry? Ne. Zvoume je, jen zbevajem, moro je. To sem še jaz videl, jaz sem sedel mojega prijatelja ogledalo, kaj je letel 20 metrov luft skoraj un BMW, pa spoh počakal ni, ampak se napreper, pa driftil je okoli njega, pa še napreper. Prvi driftil tam okoli mene, pa prišel tako nasprot mene, pa zavil stran, potem pa še enkrat to, ne tega bojte, potem pa še enkrat to naredil, me pa zadev. Pa sem pa letel, potem v konc. Jaz sem pa lik šel iz smuto se travo kusit tja, Politeta, ki ga imamo, ne politeta, sendja, ki ga imamo, rejamo. Pa vidim kolega, ki ga skoraj kosim, ne, skosilnico. Pa sem ga pa hotel pelat, sam ta kosilnica gre komi 30, ne. Ampak, pa sem reševalca srečil. Ki ste vi nas probali, ki ste vi tam videli unega BMW-ja? Ne. Zdaj, kaj je policijski un, ga imate, siv. Tak siv je bil. Ja, dejansko je zdaj, kot policijski, ja. Ampak, če ne, res noro je, res je gonil ga tam čisto cel sendja. Oziroma tak siv. To, bravo, siv. Ja, ta je bil, ta je njega zbog, sem ga videl. Kaj ga ni, ej, kolega, kaj si ni pripelil bi pol proti orožarni tam v nek tako? Ja, tja je šupal. Možno, samo nisem ga videl. Kaj sem videl že v prvi hotel tja iti, kaj sem je zmaknil, pa pa zgledamo, ni bilo, da smo je hotel zbit, in pa me je, in pa sem se še, wow. Jaz ne vem, kje, nisem zihar, če bi bil BMW, vem, da bil nek tak srebren avto, si jo... Ne, bil BMW. Bil je. Kaj pol, kad sem jaz, ko moj kolega spoh tam najdu, je še enkrat v mene prnoro, pa mi skoraj mi je kosilenca okolo brno, ne. Ok. Tomo, a? Čekaj, da jaz sem tukaj izpod noga, sem nekaj vzam. Da policista ponudim. Tegnem.
tam, bă, șoti tam, pogleda ce slučajno še tam auto. Ti per policijski? Per policijski, boste pivo? Na, per policijski, na, ne smem zdaj. Je pa, če ga imam glih klas pravljenga, ker smo tam le Jonko sil. Pa ne, ne bomo. Drugi že, res prosto pač. Kam je mor do Rožarne? Do Rožarne, da pogledaj pet. Pač, sve mi prijemo gore. Dobro. Če slučajno še gore. Zmijem. Ne bom. Idemo lagano. Policijski je rekao, ne? Ja sem zdaj za luto, ne? Ne, nisem. Verjam. Šibam več, pa tak naj rekel, mi bo tak bencina zmanjkalo, pre. Mamico in bim. Idemo. Tako je. Enota 368, enota 211. For, sprejem? Ni da benga, ben pa ja. Pojde že spis do naprej. Orožne ima, misli, da ima orožne noter. Na, vem, ne spraševal, ampak verjetno, no. Glede na to, da je bilo nevihta, mes pa da je odpihnalo vse skupaj, pa da so naši trije tukaj, je verjetno krivo. Prav to. Gledaj, ko z benzina ne bi prišel do policijske. Gledaj za to. Tak, da je zdaj še mi bo benzina prezmanjkalo. Ne, me je pa. No. Ne, please, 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 please. Samo to ne. Samo to ne. Zdaj me še tukaj čist spalo. Še slučajno zbanka. Ne, no, ne. 3 litre še ga imam, daj, no. Please, please, please. Žija. Gospod. Zdravo. Zdravo. Tukaj. Piza, si smutan. Pizdol pelas.
Ne viš, ki ti sta? Tukaj smo dotetega Matica Klemina, ki je učeva odlo. Ja, vidim. Vidim pa ne vidim, ne. Vozniško mi jebem težke za cenove si mi izvil. Joj, bože. Vozniško da Inko vozi. Evo. Tim Antonin. Alo. Ja. As normalan. Pa nisem. Pa vidim. Preči mi vozilo tvoje. Ja. Si zjer. Ja. 100%. Ne vem, kje sem. Jebe, za... Jo, daj, postavi se. Bomo nastavila neki znak tu prometni, da ne bo vozili. Samo sekunda. Da ostaneš tukaj, ne? Ja. Da slučajno ne vidi, kam prdneš. Enota 368 za vse enote. Kaj lahko prije nekdo na relacijo? 599, prosim. Gospod je pelo v naspačno smer, pa me je zbil. Ja, se gospod stoji tu pri meni. Ja, daj se pridi, alo, alo. Ja. Jo, bože, stari, celi avto si mi vtreska fukno. Jaz ti priporočam, da greš lepo na eno rakijo. Tja gor... Kam? Kam tam? Ti me samo nekaj naganjate. Kam povej, kam povej? Pa tam, tam na rakijo. Pa kam? Boš eno, evo, glej, jaz ti jo dam lepo. Ne bom, če sem službi, jaz si normalen za še direktor, prijega si ti izblental. Pa kaj si ti? Ne davat mi pijače. Pa ti si policaj, ej. Pa ne smem pit. Kaj misli, da meni ne bodo zapihat? Pa... Upam, da meni ne bo dal. Jo, bože. Upam samo, da tvoj avto, da ne še za to zafuko. Da jaz samo avto odmaknem z ceste. Ne smeš ga odmikat, da si normalen, kaj boš lahko kaj zakriviš. Te pa da saj trikotnik ven znamem, no. Pa če prijatelja, če sem pa nastavil tam tablo, ne vidiš. Ne, ne, jaz, ja to ne hodi tam, pusti. Pusti policija tukaj, policaja zgore, pa halo. Lega, halo. In. Halo, a ne vidiš, kak promet stoji, se pa da upaj niti ne pelat mimo. Aaaa, daj vsej se dol. Aaaa. Dobar dan, što vredo se delo? Da. To ti gospod se budu ti stranice, jes se dol prepalo pa se v moj auto zabil. Stara šlica? Nisam pokrico, ja sam čuvao da nema kislečano mi on pobegno kam. Sekunda, od, dete sam se prosam, stati kap stran. Živim nam na Berla. Bože mi sačuvaj.
pot să-mi pocliță. Aaa, dobră, dobră, moja noga! Aaa... Da, točno se zgodilo. Aaa, gospod se je po tudi napačni strani dol za avtom pripela, se vidi, da je avto obrjen. Se mi je zgil, pa se moram zdaj še enkrat obešti. Aaa, porih tega ne pazi, gledaj, tam ti gre, meni se zdi gor, gledaj, desno, desno, po hribi. Ne bo, ne bo, ne bo, ne bo, pa je prš. Se pa že mene vidi, pa je še rade, no. Poliška. Še poklico mehankarja. Dobro. Ja, se mi je zdil. Pa moj služben avto porihtaj. Je pa ga imaš? Pa tam zadi, lej. Tak, še prazen benzinega prihta. Pa vi odzgor rabite prevoza, kaj? Prosim, ja. Imamo vozilo. Ne, se imamo, vse smo prišli z avtom. Ja, predvijem. Ja, rabim prevoz, kaj dva ne vihto mes. Ja, še zdi pa kaj. A dobro, dobro. 2.28, motor, smrtni. Vidi. Dobar dan, gospod. Detep manga, sodelavca. Dobar dan! Na slikanje, ali samo pobijanje? Je to vas na ven, to pa vi povejte! Spodite na sebe. Dohter! Ja? Je to bote pa vi povedli, kam jaz ne grem. Boli noga, desna, zelo! Ali bom vas povil pa, povejte. Načeloma bi lahko hodili, razen če kaj. A, bomo probali ostati. Dajte mi ruko. Dobra, korak. Budi malo, se malo. Samo sekundica. A ste gospoda kaj napredi silo ostavljali? Zakaj ste se tako čudovali? Je gospod se je pripelil po tudi strani, tu dol, lejte. Po tudi pa mi je prednost za, pa se bo avto trekcijo ne, smo se rukno na telo. Ja, čakaj, jaz vam dal let, pa se bote vi hladili, pa če ne bo bolj... Kam pa dam toti let? Ja, kar na nogo se. Kjero, sredinsko ali levo ali desno? Ja, tam ko vas vse boli. Dobro, torej desno, ja. Tale, temno je, pa lahko še kar policijskega, a bo tlah, a bo te še enkrat prišel. Bom poklicala še enega od sodelavcev. Lahko prosim še en avto vliko na mojo lokacijo. Računajte za ta avto, kaj temo gospodo temno. Kaj misliš, da je zgodna jajica, da tam mene tako izboli? Hvala, hvala. Evo, ga sem ga vam gr dal. Dobro, dobro. Vanj ste zamotali, ja? Evo ga, da vam še dam en rezervni let vam. Dajte. Da si... Sekunda, se nekaj me žepim. Ja, kar počas, kar počas. Gremo like, pa sup, ajde, idemo, idemo. Mislim, da bo, ne. Spod, se ne leti, to reda, ne. Bolje, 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 ja. Se je dobljevi let. Nisem, ja dobo, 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 dobo. Ja, v žep se mi je dali, zdaj je vrit, joj, je hladen. Imam zdravstveno, kaj vam pokažem? Ja, vi se... Povejte. Ne, če rečete, da... Pokažem, pokažem, evo, sekundica. Evo, tudi na treh imate, lejte, gospod. Gospod, stopte še samo mano, bote še pihal. Skolke? Bom prišel malo, kaj se ne da namre. Ne, lepi na to, da je malo sreče.
bote, pihnel, ca pihnete. A? A? Jezus. To je... O, jebem tiš. Sa 2.014 ventila. Što delo, ćeš ti providu? O, si ti ja normalan. Pa ti ne smeš to da vozi tam ti je pod ona stran, jebem ti. Suva. To, to ne vem če kažem dobro, ne. Ja se ne stridjam s tem. To je že povzročitev škode iz malomarnosti. Joj, moja poškodba, joj. Kdo bo meni kriv bolniško zdaj? Saj ste še mladi, vse bo dobro. Dobro, dan. Dobre, tam tisti avto, ako odpadate policijski. Ete, tati ga spredi, ko je pred nami. To? Tak, tada, ja. Tak, ja. Dobar. Daj še enkrat, jaz to ne vem, če dobro kaže. Dobar, bomo še enkrat rihtan, ne? Dojte, še enkrat pitan proten, trenutak pitan te. Kasno. Vidim. Paži, 0.76. Klič ti direktorja pa praži, kak je s tem. Če je to preveč? Ni preveč, to je v mejah normalne. A to bo direktor povedal, če je res to v mejah normalne. Pa, to morate vi znat. Pa, to direktor zna najbolje. A ja, vred. Kako je bilo, kaj mene je pisalo, da reč ni... 0.76. 0.76? Pa dalje, ja. No, lahko še nekaj. Pišite na policijo, pa tam rečete 1.3.6.8. Dobro. Hvala lepa. Lega, če nas kraj. Enako. Ker lepo na policijsko, pa da se bomo na policijski lepo zmiro, ne da bomo kraj sreče. Tako, tako. Da, jaz si se znak pospravim, pa tako promet poteka. Škodete se, avto, prosim. Zdaj bom pa kraj pospravil. Što delo, čiš ti se karoset? Aha. O, zdaj sem še pa toliko not. Se me tudi bel tepe non stop. Sedite se v avto, gospod. Ja. Ki ste tudi upela, a ste normalni, joj, moja noga. Noga bo dobro, moja denarnica ne vem, če bo. Aaaa, to bo ne vem, jaz tudi ne. Veš, jaz si vedno pojem, ko ne vem, kak bo denarnica moja. O bože, hvala ti, kako godal si mi, veš, pol mi to še žena, bih spali. Ja pa čujem, ja. Tomos, skrešili ste kaj češ, ne? Ej, drugače na policijski, lahko date še enkrat zapihat, da bi bil veter. To je bil prvo 0.86, pol je bilo 0.76. Ne, to je bil veter, veš. Gospod, gledajte, to pa tako ne možli, ne? To je tam ena gostilna poleg, pa je vetr napihal, veš. Pa, tam na avtocesti nič na več kaj pihne, gospod, vete. Kaj prite z avta? A ja. Delajte, ste vi dost močni, da boste tega obrnaval sami lahko, ker smo še ne stvari zanarediti. Ja, bom jaz po direktorja poklical, ja. Ampak ste lahko, direktor. Enota 368 za enoto 0830. Sprem. A lahko prijete, dole samo tukaj do, ko zaslišujemo ljudi, prosim, hvala. Prijte z mano, gospod, ja. Kaj pa če si mi tako zmenila, ne? Greva vidva lepo na eno rakijo. Pa mene, pa ti mi da da se odpovedo, bi mal, poj. Tu se trži. Bridi. Pa upaj da zadnjič. Poj. Ok, dej loh mene 405, da sem v garaži. Se tudi ga v garaži prijem za minuto. Au, pridite z mano, gospod. Še nota še kjer kadec spremstvo. Jaz. Kato not, gospod, vam bom povedal, pridite. Tak je bilo, gospod. Gospod se je prepeljal po nasprotnem tiru dol z direkcijone čelno v moj avto. Direkcijone.
Tam gospod drugi, ko, naš policaj, ko je mogo iti iz mesta, mu je dal zapihat. Gospod je prvič napihal 0,6 na 80, drugič pa 0,76. Pa ne znam, ja, pa ne... Čakaj, te tale gospoda, ki je bil pa pred Jugo-Balkan grillom, ki je ko zelo predal tam, a ne gospod? A? Ne vem. Vem jaz, ker sem te videl. Kakšen avto je on ga vozil? Volkswagena Polo? Tako. Ja. Ne čudim ga. Joj, jaz ne bi rečel bolničko, ampak noga tak boli, da joj. Mam... Sem bil lih normalc, ko se ga je nažgal tale majster. Rečte mi... Jaz te pijem. Kaka je globa za, ko se po nasprotnem pasu dol pripelo na avtocesto, gospod policaj? 450 evrov. 450, kaj pa za alkohol? 500 evrov. Gospod, 950. Pa poškodbo te bote kredili. Zmejeno. Jo. Pa jaz ti sem bil pijan. Vete, če... Če sem vas zmeral. Tako. Jaz ne pijem, lahko mi date zapihat. No. Jaz ne pijem. Pa ste napihali, dvakrat ste mogli pihat, tam prvi ste se izgovarjali, smo še enkrat ponovili, pa bilo 0,76. Pa dalje. One cifre. Pa še od celica ga daj do streznanja, se pravi, to je lih za urco pa pol ga daš, da leži tam na lepo. A, dobro. Gospod? Pa saj sem trezen že, nisem tako. Gledajte, stopite z vami. Kaj, čakaj samo. Lej, gled boš, da jaz najdem to zadevo. Ki očitno nimam. Če sem nekaj pijan, lahko jaz pokličem ženo prije po me. Imaš klejo alkotester? A, glijam, požepi sam sekunda. Nijem alkotester, imam pa GSR. Tako je, oni isto. Na recepcijo, če ima docajt. Znam. Čak grem iskati. Dobro. Dobro je. Lahko je ti eno pretožbo naredil, prijavo. Gospod, jaz vam bom kar položnico spisal. Zdaj ne ima ta groba, ba ne. Kaj bi vi meni dali še enkrat vozniško dovolenje, gospod? Tisti prevzamte kadete pa pojte na cesto. Prosim, kaj? Če še mi date enkrat vozniško dovolenje. Aha, koliko točk pa imam? Če kažem kadet, tu ne dobiš točk, ker sem dobro volil danes. V redu. Vse tako lahko. Zdaj rečem te po službi, gremo na eno rakje, pa bo vse boljše. Ne pejde en kadet od spodi dal v gražo. Gospod, klemate frulco? Jo. Bote pihal. Kar začnite. Ne, pihaj. Jaz... Sad to je v mejah normalne, ne? Ne, 0.08 je meja normalne. A ja... Gospod... 0.08. Dovajte položnico, izvolite. A boš primal, mi bo padla se skup. Jebe, piš. Na, primi. Dobro. Pa tam ga del celico, ne gremo odspat. Ajde, gremo. Vzi. Sem. Ači, jaz pokličem ženo. Ne hočeš kličem ženo. Ajde, gremo. Ma, žena bo me še bolj tepla. Nočeš. To je 38 1042. Da, smo za danes srečno. 1042. 1042, lako noč. Kaj zvolite? Če vam kaj ni jasen, lahko pišete na mene. Kjero bo moja, srečna soba. Kjero bote se zbrali? 1, 2, 3, 4? 5, a ne 5. 5, ko je 5, ko ne možeš. 1, 2, 3, 4. Ajde. 2, ajde. Ne, ta ima. Tu imaš WC, tam ga ni veš, izvoli. Ok, deke bota upravna mi javta. Da vam ide malo osebni dokumenče. Pa počakaj 5 minut, da se skup spišem.
Bio me križ bolji stavio tega napravljanja. Enajsti, drugi, dva, nič, dva, tri. Pa imamo potem... Alo, ste vredo? Ja. Tukaj vam vračam osebni dokument. Izvolite. Verjem, čez ene 15-20 minut nazaj pa preverim alkotest. Dobro? Ja sem trezen. Tak sem trezen, kak nikoli več. To se več ne bo ponovilo. Počakaj, da vidim gor pa alkotest, da vi ima. Vred, vred. A kdo ve, a mi kot policija rabimo skozi zdravniška potrdila med predvsem. Ja. Ja. Tam pol. Okej. Ma, kateri alko te zviška?
teamă mal cu te stai. Eu vei mutiș. Da, sunt de ce snori stai. Am văzut că nu ar avea, stai. Se înstăpuia să stau la. Аз не то время ставлю. Так, так. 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 Zdravo. Da, da vidim če si se zdrav. Odpij fejs usta, fejs. Dobro, dobro, se je spucalo v nja, jebem te. Evo a. Ajde, dođi. Pa, ne več pit, če voziš, ne? Pa, ne bom, ne. Vidi. Pa ja zna ako moj auto dobim. Ne bi vidio stari. Peš idi, sada se boš malo preluftao. Pa, peš sigurno ne učeo. Poj, poj. Ajde, hvala. Čekaj, ja. E, hvala, kao boš obun? Te pa, te drži ena rakija po službi, ja. Ena, ja. Je rekao ena. Ja, pri meni je tu bila ena. Ena, nije da ba ena, prijatno. Te je bila druga, ne. Evo, izvoli. Te pa je bila autocesta, te pa je bila policijska. Te pa je bila abum. A uživaj. Prazen bankaš, veš. Ajde, čau. Ovo je to. Koliko to je to za danas? Nora je bilo. Top. Smo se imeli. Jutri. Mogoče spet. Vidi, 50 ga sam stavio pa 40 všečko. A res? A res? Subi su svalil? A daj, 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 daj. Jebem tiš. Nota 368, 1042. 1004, 1004. Grem spat, noga boli za popizdit. Nočko, ja. E tako, tako. Au, kjer pelena odojka? Kaj, zdaj bo, kaj bo kjer časta ali dobeden? Mal je, drag. Sedim na policijski dve minuti, počakam, če prije kjer. A, sem se. Ja, moram malo počakaj tule v bolnici, rabim nekaj. Bomo jutri šli. Ten, por. Krenula je suza. Goodbye, dečki. Ajde. Ajde. Vič, folk, to to zanc. Jutri spet. Se vidimo. Ciao ciao.